Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, s 172 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez praske, brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj desno, brez poškodb oziroma levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2021 z 8 mm profila.